Grcali smo se na ladje ob usti v Temze. 2000 nas je bilo in še nekaj konj za ježo vitezov in živali za nas, da jih bomo poklali med potjo. Lord Stuart! Volo, je to zadnji stol? Zadnji, gospod. Je čist? Čist. Ženska, tvoj grad je padel. Me razumeš? Jaz sem Stuart. Jaz sem Anglija, a govoriš angleško. Moje mesto tukaj je mesto kraljice. Rekli ste mi, da je tiran izgubil podporo poglavarjev klanov, da ni imel sina in da je njegova kraljica zglaznela in umrla. Da mi kdo na Škotskem reče, da sem lažnivec, je dejansko nesprejemljivo. A je še kaj takega na Škotskem, kar sem nemara napačno razumel? Ena stvar. Katera? Kraljica ima sina. Toda v jedru vsega, kar se dogaja na Škotskem, sta dve gospodstva. Alba na zahodu in more na severu. Markom je alpski. Dober kralj je bil. 15 let je vladal. Pustite mi, da jaz opravim to. Sovražim to deželo! Moj sin je moj sin. Moj sin je sin svojega očeta. Oče mojega sina je mrtev. Moj sin je kralj. Od klana do klana smo korakali dan na dan in bili povsod deležni srepih pogledov. Mi pa smo se jim nasmihali. Saj veš, otrokom. In jim ponujali prgišča lešnikov ali že kaj. Da ostane živ in da ti je prijetno. To dvoje je smisel življenja. Je pa seveda to dvoje tudi najtežje, če moraš celokurčevo poletje preživeti na Škotskem in se vojskovati. Če me kdo od mojih ne brani do smrti, potem mora, čeprav v resnici sovražim, da je tako, ampak tako pač je, tisti moš umreti. Z odbojem zrcala, z besedilom pesmi, z oblekami, ki jih nosite ob oknu, vse v tej kurčevi neželji lahko nosi sporočilo. Odleti domov. Ja, jaz sem rada, kraljica. Zakaj se smejete? Iskreni ste. Škotska je že dolga leta v vojni. Na obeh straneh so skupine z ranami. In vsaka od teh skupin hoče, da so njene rane maščevane. Sprejela sem svojo usodo. Dobro. In zmeraj zmagamo! Zmagamo! Ker če ne zmagamo... Izgubimo! In če izgubimo... Kaj potem? Kaj potem? Kaj potem? Mogoče bi pa ti šel rad nazaj. Skoraj tako že govoriš, kot da bi ti bilo ljubše, če bomo poraženi. Med nami so vzorci! Ti pa zdaj v ta krke filigran utikaš svojo pest. Vas lahko vprašava, kaj... Kaj hočete? Mir.